Po novi osvojeni točki v prvi ligi Telekom Slovenije je z menoj naš trener Dušan Kosič. Dušan, remi Sežanci na stadionu z Dežele z 1-1, kako je bil videti skozi vaše oči? Torej, na koncu, če pogledamo, da je bil nasprotnik zares kvaliteten, čvrst, agresiven na koncu koncev, prvi polčas brez nekih izrazitih priložnosti in s katerim z vstopom v drugi polčas smo pa majčkeno, bi rekel, premehko šli v tekmo in je nasprotnik to izkoristil v eni od teh situacij, tako da drugi polčas smo potem dosegli lep gol in zadnjih 20 minut nekako vršili pritisk. Kanček sreče nam je zmanjkal, ampak kljub vsemu po taki tekmi so občutki mešani, glede na to, da se želimo boriti za vrh, tako da mogoče neko moje mnenje, da kljub vsemu fantom treba dati podporo, to so mladi fantje in seveda pohvaliti osvojeno število točk do zdaj in seveda z obveznostjo, da bo vsaka naslednja tekma tako trda, kot je bila današnja in moramo se skupaj vzeti, zdaj imamo nekaj problemov tudi s kartoni in z poškodbami, tako da skupaj se vzeti in nekako probati seveda še več iztisniti sebe. V prvem polčasu več ali manj igra med obema kazenskima prostoroma brez izrazitih priložnosti, kot ste omenil sam. Nam je nasprotnik, ki je bil trdoživ, ki je bil discipliniran, onemogočal prihajanje pravzaprav do zaključka ali pa je zmanjkala vendarle tista naša ideja, kako prebiti kar precej zgoščenega nasprotnika. Imeli smo mi tudi prvi polčas neke situacije v medprostoru, ko smo se obračali, pa je zmanjkala mogoče kvalitetna rešitev, kot recimo v primeru gola, ko smo ga dali, ko je bil dober pas in smo čudovito akcijo naredili, vendar pa nasprotnik je delal vsem težave, ne samo nam, mi smo se tega zavedali, vedeli smo, da bo trdo, kljub vsemu smo upali, da bomo še kakšno akcijo več izvedeli in zaključili, ampak je bilo težko. Če nisi res vrhunski v tem, v duelu, na drugih žogah in tako naprej, se nam potem zgodi, ne? Potem smo namesto, da bi mi vodili, smo bili v zaostanku in potem se tekma še bolj zakomplicirala. Ampak fantje so se borili do konca, ni bilo to vrhunska kvaliteta, ampak odnos, vztrajanje do konca je kljub vsemu neka značilnost, ki jo imamo skozi celo sezono. Po zaostanku smo prišli do izenačenja, na koncu je za zmago zmanjkal tudi poljub sreče. Ja, potem, če bi ne moram reči, da nismo verjeli, ampak v tistih gnečah in po teh kotih so bile neke situacije, kjer bi mogoče z majčkeno več poguma se nam tudi ta sreča nasmehnila, ampak tudi na ta način, ko smo igrali zadnjih 20 minut, je to priložnost za nasprotnika, da uspejo v protinapadih, tako da nekaj grenek priokus, ampak mogoče bomo pa čez nekaj kol s to točko super zadovoljni. Dušan, tole je bil povsem drugačen obraz kot v Murski Soboti, tako da kljub vsemu veseli to dejstvo, na koncu koncev nova osvojena točka, na koncu bo štela prav vsaka. Dobro, mi imamo nekaj težav, tudi v Murski Soboti smo imeli težave, da neki nosilci igre niso z nami in seveda to lahko zdaj omenim vsi ostali, ki dobivajo priložnost in seveda se je tudi moment nasprotnika, dobro so se pripravili na nas in moramo res popraviti to disciplino v igri in seveda natančnost v prehodih, da ne prihaja do tok tranzicije in moramo se skupaj vzeti in še popraviti. Torej, Murska Sobota je bil neko bliž in malo je samozavest padla, tudi danes smo delali neke nerazumljive napake, iz čistega miru smo žogo porivali, ampak se to zgodi, ko imaš preveliko željo, mogoče, ko nisi umerjen, tako da nič, fante, gor zanalizirati, pogledati, kljub vsemu s temi dvemi slabšimi rezultati bi bilo zdaj nepravično, da karkoli se med sebojno obtožujemo, tako da je fajn, moramo skupaj stopiti in pokazati obraz Celja, tak je bil v preteklosti. Dušan, čestitke za novo osvojeno točko, hvala in srečno. Hvala tudi.